Živjo, Urška tukaj. Za vse vas sem pripravila program Pilates vaj za celo telo, ki jih lahko izvaja kdorkoli, ne glede na telesno pripravljenost. Važen je le prvi korak. Vaje pa so primerne tudi za nosečnice. Če ste pripravljeni, bomo kar začeli. Skupaj zmoremo vse. Roki položimo na trebuh in z vdihom napolnimo trebušno votlino, z izdihom pa aktiviramo mišice tako, da ponovno približamo prste na rokah. Ob izdihu vzročimo roki, ponovno vdihnemo in ob izdihu trup odklonimo v eno stran. Ponovimo na drugi strani. Noge rahlo pokrčimo in dlani položimo na kolena. Ob vdihu usločimo hrbtenico, ob izdihu pa hrbtenico izbočimo. Široko počepnemo in stopala usmerimo navzven. Spodnji položaj zadržimo, roki odročimo in izmenično dvigujemo peti. Pazimo, da je trup vzravnan. Začnemo počasi in postopno višamo višino dviga kolen. Dodamo še gibanje z rokama.
Iz začetne pozicije se spustimo do položaja, kjer se koleno zadnje noge skoraj dotakne tal, v kolenskem sklepu prednje noge je položaj pravokoten. Ko smo v spodnjem položaju, dvignemo peto prednje noge. Iz začetne pozicije prekrižamo zadnjo nogo diagonalno nazaj, tako da koleno zadnje noge potuje proti peti prednje noge. Iz opore na kolenih na vseh štirih, ob izdihu dvignemo kolena, ob vdihu pa boke dvignemo v položaj strešice. Ob ponovnem izdihu kolena približamo tlom. Iz opore na vseh štirih iztegnemo nasprotno roko in nogo. Vajo izvajamo tekoče, izometrični del, ko sta roka in noga iztegnjeni, pa naj traja vsaj 3 sekunde. Izlegana hrbtu s pokrčenima nogama, boke postopno dvigujemo do najvišje točke in jih počasi spuščamo nazaj.
Iz začetne pozicije se spustimo do položaja, kjer se koleno zadnje noge skoraj dotakne tal, v kolenskem sklepu prednje noge je položaj pravokoten. Iz začetne pozicije prekrižamo zadnjo nogo diagonalno nazaj, tako da koleno zadnje noge potuje proti peti prednje noge. Iz opore na kolenih na vseh štirih, ob izdihu dvignemo kolena, ob vdihu pa boke dvignemo v položaj strešice. Ob ponovnem izdihu kolena približamo tlom. Iz opore na vseh štirih iztegnemo nasprotno roko in nogo. Vajo izvajamo tekoče, izometrični del, ko sta roka in noga iztegneni, pa naj traja vsaj 3 sekunde. Izlegana hrbtu s pokrčenima nogama, boke postopno dvigujemo do najvišje točke in jih počasi spuščamo nazaj.
Iz začetne pozicije se spustimo do položaja, kjer se koleno zadnje noge skoraj dotakne tal, v kolenskem sklepu prednje noge je položaj pravokotni. Iz začetne pozicije prekrižamo zadnjo nogo diagonalno nazaj, tako da koleno zadnje noge potuje proti peti prednje noge. Iz opore na kolenih na vseh štirih, ob izdihu dvignemo kolena, ob vdihu pa boke dvignemo v položaj strešice. Ob ponovnem izdihu kolena približamo tlom. Iz opore na vseh štirih iztegnemo nasprotno roko in nogo. Vajo izvajamo tekoče, izometrični del, ko sta roka in noga iztegneni, pa naj traja vsaj 3 sekunde. Izlegana hrbtu s pokrčenima nogama, boke postopno dvigujemo do najvišje točke in jih počasi spuščamo nazaj. Thank you.
položaju na vseh štirih, ob vdihu usločimo hrbtenico, ob izdihu pa hrbtenico obočimo. Ob izdihu aktiviramo trebušne mišice in roki vzročimo, ponovno vdihnemo in ob izdihu trup odklonimo v eno stran in zadržimo. Ponovimo na drugi strani. V pokončnem položaju sklenemo roki za hrbtom in ob vdihu dodatno odpremo prsni koš. Zadržimo nekaj sekund. Iz začetne pozicije se spustimo do položaja, kjer se koleno zadnje noge dotakne tal, v kolenskem sklepu prednje noge pa je položaj pravokoten. Roki položimo na trebuh in z vdihom napolnimo trebušno votlino, z izdihom pa aktiviramo mišice tako, da ponovno približamo prste na rokah.
takšni vadbi vedno počutim odlično. Če imate še energije, preverite še ostale pilates vaje. Subskrajbajte se še na naš kanal, kjer redno objavljamo nove vaje. Se vidimo naslednjič. Čau!